Fran Cifer, trener Mure, nič pet. Čemu gre danes pripisati zelo slabo igro v prvem polčasu? Ja, kaj ne povem, celi teden nas je bilo praktično 10 na treningu, komaj v petek, sobota smo se kompletirali, ko so prišli tudi ostali igralci. Nekaj je bilo čutilo lažje poškodbe, nekaj trije so bili v Ukrajini z mladih reprezentantov. Pa mislim, da Franci niso bili prvi polčas pri stvari, drugi polčas smo se zmenili, smo bili bolj agresivni, blizu igralca, tudi smo se napravili nekaj lepih priložnosti, nismo zadeli. Ekipa Aluminija je pa praktično s tremi globinskimi žogami nas premagala. Nadaljevanje je bilo boljše, vendar do poravnanja rezultata le ni šlo. Ja, kot sem že povedal, smo imeli šanse, enostavno žoga ni šla v gol, tudi srečeno je obrnila hrbet, ne vem. Verjetno je naslednji krok in gostovanje v Kopru še v drugem planu. Pred vami je tekma leto, kaj pričakujete od tekme z Lazijem? Ja, sigurno proti Laziju, če bomo tako igrali, samo lahko dobimo več golov, kot smo danes. Kajte, moramo se zavedati, da Lazio je zelo dobra ekipa, a mi se pa moramo pobrati, zdaj, ne vem. Probali bomo vse napraviti, da se spočijamo, nekaj, da treba ukrepati. Bojan Flis, trener Aluminija. Čestitke za zmago in prikazano igro. Kako ste vi videli današnjo tekmo? Ja, prvi polčas je bil zelo dober. Z naše strani imeli smo tali dva zadetka, lahko bi zadeli še enkrat. V drugem polčasu smo nekoliko obstali, Mura je morala pritisniti, tako da na koncu smo se, hvala Bogu, uspešno obranili in mislim, da smo zasluženo zmagali. Sami ste rekli, zelo obrambna igra v drugem polčasu bi se vam lahko omaščevala. Mura je imela nekaj lepih priložnosti. Ja, seveda, kadarkoli igraš obrambno in če igraš pod nasprotnikom, ki ima dobre skakalce, to je vedno nevarno za ekipo, ki se brani. Vendar imeli smo določene težave s poškodbami, tudi s kondicijo pri nekaterih igralcih, tako da smo začeli menjavati in mislim, da se je ena menjava pristavala, da se gledali smo zadete gravno z igralcem, ki je prišel v igro. Sedaj, ko ste nanizali že tretjo zaporedno zmago, je v naslednjem krogu na vrsti Ljubljanska Olimpija. Kaj pričakujete od tega srečanja? Ja, gledajte, mi vsako tekmo gremo na zmago, tudi proti Olimpiji močno zmago, poskušamo zmagati, bomo nadaljevati tale niz, fanti si tega želijo, mislim, da smo dokaj psihično močni. In menim, da nam lahko uspe.